Tako, dober dan, drage kozmetičarke in vsi, ki se ukvarjate s kozmetiko. Ponovno smo skupaj v našem SOS srečanju. Danes imamo še eno kolegico, kozmetičarko z nami. Sem Jasna in imam kozmetični salon v Logatcu. Salon imam 5. leto oziroma 6. Kaj ne rečem, noter sva jaz, delam sama oziroma imam še eno študentko v pomoč. Nudim, storitve imam različne, od neg obraza, različne vrste neg obraza, pedikure, bolj zahtevne, navadne, pa depilacije, pa nege telesa, se pravi anticelulitne pretretmaje. No, naj povem, da se midva z Jasno poznava že kar nekaj let, ne? Jasna, ti si bila tudi moja učenka v šoli, ko sem poučeval še v Ljubljani. In spominjam se tistega dne, ko sva se midva prvič srečala, to je že kar nekaj let od tega. In najin pogovor, če se spomniš, je tekel o tem, da bi ti morebiti odprla salon, je res? Ja, tako nekako je bilo, ja. Ja, ne. Kako je prišlo pol do tega, da si se odločila za odprtje salona? Kaj je bilo kje je bil tisti ključni trenutek, ko je naredilo klik? V bistvu, tale odločitev je kar dolgo rasla, v meni kar nekaj let, no. Ampak nisem zbrala poguma, ker je bila to kar velika odločitev. Ja. Tudi nisem točno vedela, vse skupaj nisem imela nekega podjetniškega znanja, prej sem bila namreč zaposlena v javnem zavodu. Ja. Ampak po poklicu pa si medicinska sestra, ne? Ja, tako po izobrazbi sem medicinska sestra in pa diplomirana vzgojiteljica predšolskih otrok. Odlično. Ja, in kaj ne rečem, potem pa je življenje ti prinese marsikatero preizkušnjo in ki te prisili, da pogledaš vase in kaj si želiš v življenju, kakšna je tvoja nekako poslanstvo ali kaj neko, tako nekako, no. In potem življenje ti pripelje tudi na pot o pravem času pomembne ljudi in to si bil ti, Evgena, ne. Si prišel na mojo pot in takrat so v bistvu skupaj, v bistvu od vsega začetka, še preden sem jaz salon odprla, sva se midva srečala, oziroma imela samo popoldansko obrt kot samo nohte, no, da sem izdelovala nohte. Ja. Po najinem večkratnem pogovoru, ali tako sva se pač skupaj sva iskala najboljše rešitve, kaj bi bilo, jaz namreč zdravstveno šolo sem lahko opravljala že določene storitve, ampak seveda znanje iz neg obraza pa je manjkalo, ne. Tako da sem potem šla v šolo, kjer si bil tudi potem moj učitelj. In tako se je začelo najino sodelovanje, v bistvu tudi ti si bil tvoja pot pravzaprav, pri postavitvi. Kaj? Tvoja profesionalna pot. Tako, moja profesionalna pot, ja, tako. Ja, no, danes imaš pa že kar lep salonček, če sem prav razumel, si ga kar že razvila, fajn, ne? Ja, res je. In sicer prej se spomnim, na začetku, ko sem bil pri tebi, je bil, ne spomnim se točno, bil to dva manjša prostora, se mi zdi, ne? Zdaj je kako? Ja, zdaj so pa že 3 prostori, oziroma pač malo se širimo počasi. Ja. Tako da je kar, v resnici sem začela najprej v domači kleti, no. Ja. Potem pa je to začela, ne, potem se pa je salon razvijal in zdaj so nekako 3 kabine, 3 prostori,
in pa že neko pomoč, no, imam že neke 2 leti, ker se je že kar razširila No, lepo. dejavnost. No, Tako da lepo, je. se pravi, da se zadeva razvija, ne? Tako, ja. Tako. Zdaj, katera od storitev, ki jo ti izvajaš, se pravi v tem tvojem salonu, nekako tebi je najbolj pomembna? Ja, Oziroma. definitivno so to nege obraza, Okay. pa tudi moram reči anticelulitni programi. Tudi temu tudi dosti časa posvetim izobraževanju, no. Izobraževanja so tudi moja vrednota, no, tako bom rekla, da je vedno strmim k izboljšanju in k nadgradnji svojega obstoječega znanja. Tako da tukaj, no, pa tudi stranke se mi zdi, da so se že zelo navadile, imam v glavnem zelo dolgoletne stranke, no, in tudi se res vidi izboljšanje in tako da da moram reči, da to je v osnovi primarna, a ne, ta glavna. Je pa seveda tudi sezonsko, a ne, seveda se poleti več depilacij, več pedikur, permanentnega lakiranja na nogah. Ampak poglavitna pa so nege obraza in pa anticelulitni. Povej mi še, Jasna, je kakšna storitev, ki bi jo ti tudi na novo mogoče implementirala v tvoje delo ali bi ostala na tem, kar si? Ne, seveda, ja. Vizija je moja, mislim, jaz si želim še tudi razviti salon, tudi bi nekoč imela, mislim, nekoč v kratkem času, no, si želim tudi neko zaposliti, da bi pač mene tudi malo razbremenila, da bi jaz lahko delala nekako na razvoju salona, ampak se pravi, tukaj se pa malo zatakne, ker se delo poletje veliko, a ne? Potem, da se pa začne, dobro, je pa september, oktober, oziroma je pa manj, ker je pač manj pedikura, ne? In ta druga sodelavka ima potem manj dela, ker ne opravlja še vseh storitev. In tukaj se mi zdi, potem pride tudi en ta problem, ker prostora je dosti, ne, se pravi, imam več kabin in zdaj me glih tukaj v bistvu zanima, tukaj tudi moje vprašanje nekako. Evo, kar izvoli. Ja, se pravi, kako potem stranke nekako, kako ta prostor nekako, kako bi lahko izkoristila. Medtem, ko imam tudi aparature, recimo imam se pravi, neke aparature, ki bi lahko jih izkoristila, ne. Ampak nekako ne znam ponuditi še druge storitve, ki bi mogoče lahko tudi ta moja punca izvajala, ne. Kaj od teh storitev oziroma v katerih storitvah je ona trenutno, če gledamo tako, najboljša? Najbolj učinkovita? Najboljša je v pedikurah pa v permanentnem lakiranju na nogah. Pa tudi pri depilacijah, no, tudi depilacije igrajo, ampak mislim, da je tukaj še tukaj je tudi v redu, no, zelo v redu. Pri pedikurah in pa lakiranju na nogah. Ona kot oseba se rada uči? Ja, zelo. Ima ona kakšno posebno željo, recimo, potem, da bi izvajala katero od storitev, ki bi jih morebiti ti potrebovala? Včasih so mladi, recimo, kako bi rekel, ne, imajo kakšne želje, da bi se specializirali za nekaj, ne, pa me zanima, če je tudi ona ima tako željo. V bistvu nisem niti v resnici, nisem še nikoli, če sem iskrena, kako, da nisem vprašala, ja. Jaz sem nekako potem tiste stvari, ki je lahko prevzela, je pač ona prevzela, a ne. Razumem. To je pomembna informacija, ne, tudi zate, ker če nekdo nekaj dela z veseljem, bo zagotovo naredil veliko boljše, kot če to dela na silo, ne. Se pravi, da izvem nekako,
kaj si, Recimo, Kaj rada- lahko jo katera od vprašaš, storitev? če je katera od storitev, recimo, ki bi jo že izvajate v salonu, ali pa morebiti bi začeli z njo, če njo Ja. veseli in da bi dejansko uživala pri tem, kar dela, no, če lahko tako rečem. Ne? Kaj ti to veliko pomeni. Recimo, velikokrat se zgodi, recimo, da bi nekdo izvajal določeno storitev, posebno, če gre v tem primeru če gre za nego obraza ali pa nego telesa, je to dobro zaradi tega, ker vemo, da so to storitve, ki imajo večjo razliko v vrednosti in seveda s tem je tudi doprinos, bomo rekli, do samega poslovanja in ustvarjanja prihodkov veliko večji in boljši. In če bi se ona odločila pri vsem tem, da bi se rada specializirala na negi obraza, bi to bilo super, ker bi te veliko lažje tudi tebe zamenjala. In poleg tega bi lahko imela, ker imaš, če se ne motim, so kabine ločene fizično, niso v sklopu enem, ampak so fizično, mislim, ločene, se pravi, moraš iti skozi ena vrata ven in iti po hodniku, zato da priješ v drugo in tako naprej. Tako. No, ampak želim povedati to, da seveda bi lažje potem bi izkoristila to kabino, ki imaš še prosto, za kabino, v kateri bi se izvajale te storitve, ki bi jih izvajala ona, oziroma za specifične storitve, tudi take, ki ti lahko pomagajo pri njih, pri katerih ti lahko pomagajo zunanji izvajalci. Ti si že kdaj imela zunanje izvajalce? Ja, sem imela, ja. Samo za, kaj za? Za masaže. Za masaže, no. Evo, tako bi lahko imela zunanje izvajalce, recimo, ne vem, za izdelavo trepalnic, za izdelavo takšnih storitev, ki jih ti sicer ne izvajaš, bi pa lahko jih imela v ponudbi v sodelovanju z nekom, ki ima seveda lahko svoj SP, če pa tega nima in če ima velik potencial ta oseba, predvsem, kot smo rekli, na storitvah, kot so nega obraza, nega telesa, potem obstaja ena možnost, ki ti dopušča, da bi to osebo lahko tudi, če se izkaže, seveda, kasneje zaposlila. Zato, ker recimo pri tebi, kolikor se spomnim, je izjemno velika prednost ta, da imaš zelo dober dostop. Ja, to je res, ja. Se pravi, si blizu avtoceste, si blizu glavne ceste magistralne, imaš parking zraven, imaš vse, kar lahko marsikomu olajša, bomo rekli, obisk pri tebi. Tudi če se nekdo pripelje recimo od dlje, v bistvu to ne predstavlja kakšnih težav, da bi moral kje avto pustiti, pa potem ali pa na avtobus ali pa kakorkoli, temveč pride pred vrata salona praktično. Ja, saj to kar pridejo tudi iz drugih krajev. Ja, ne? Ja. No, evo, vidiš, se pravi, če bi na eni strani. Ja, saj ravno zdaj se dogovarjamo, sicer to so neke masaže, mogoče malo bolj alternativne, ampak kljub temu pa tudi refleksne, ampak me ravno ob tem zanima, ker se ravno zdaj smo v dogovoru z gospo, kakšne pa so pa te procenti, koliko ona recimo, če na uro ali pa... To je zelo odvisno, ali se plačuje fiksno, ali se plačuje po procentih. Na primer, če enkrat do dvakrat na teden eno popoldne najame, recimo, se pravi 4 dni v mesecu, Ja, odvisno koliko strank tudi naredi, Se pravi, nekateri plačajo po stranki, se pravi, ima določen procent od določenega zneska, ki ga od stranke pridobi, glede na storitev, ki jo izvaja, oziroma glede na njeno vrednost.
To je relativno, to je stvar dogovora, kot se nekdo dogovori, ne. Eni imajo 30, eni imajo 50, je odvisno od posameznikov, kako se med seboj spogajajo, ne. Vendar pri tem je treba biti izjemno previden, če želiš, ti lahko dam tudi nekaj informacij o tem. Ja, prosim, In ja. tudi tisti, ki nas spremljajo, ne, in bo to lahko v dober razmislek. Zdaj, če midva vzameva, na primer, kot primer masaže. Masaža je storitev, ki je ena, se upam trditi, najbolj bogatih storitev v kozmetični stroki. Pa naj pojasnim, zakaj. Prednost masaž je v tem, da oseba, ki izvaja masažo, ima praktično celo telo stranke pred sabo in od glave do pete lahko vidi, kaj bi ta stranka pravzaprav potrebovala. Je tako? Ja, strinjam, ja. Torej, če bi se ti odločila za nekoga, ki ima masažo, je ključnega pomena, da že predno začnete sodelovati skupaj, se dogovorita, kako bo to potekalo v tvojem salonu, kajti pomembno je, da ona stranke, ki jih ima, priporoča tebi, zato, da ti te stranke nadgradiš s tvojimi, torej ostalimi storitvami. Je to razumljivo? Zakaj je to pomembno? Zato, ker če nekdo, ko osebo masira, bo takoj videl, če ima stranka težave s pedikuro, če ima stranka težave z nego obraza ali pa celulitom ali pa storitvami, ki zahtevajo nego telesa, si tukaj ti tista, ki lahko priskoči zraven. In mi temu pravimo interni marketing, ki ga je potrebno vključiti v to, da bi ena drugi pomagali. Ja? Torej, da ona stranke svoje, ki ima, priporoča tebi in ti priporočaš svoje stranke njej. Zdaj, tukaj je zelo pomembno vedeti naslednje, da imate ena in druge zelo dobre prednosti, če se dobro dogovorite in če dobro sodelujete. Če bo pa ena želela potegniti krajši konec, in kajti sčasoma, če nekdo dobi več strank, pogosto se to dogaja, da si nekdo v sebi misli, čakaj malo, zakaj bi jaz dajal nekomu procente, če jaz imam to lahko vse sam, ne. In seveda potem gre nekam drugam ali pa odpre nekaj drugje samostojno in dobi, se pravi, ne bo dajal več tistih procentov nekomu, temveč bo dobil vse. Kajti število strank, ki jih prej ni imel, in glede na to, da je sedaj začel delati tvoje stranke, ki si jih ti tej osebi recimo pomagala oziroma jim svetovala, da se odločijo za to storitev, lahko pride do takšne situacije. Jaz zdaj govorim primere, ki niso najbolj pogosti, moram pa na to opozoriti, kajti to videvamo v praksi, da se dogaja. Najprej na začetku, torej med dvema, ki sodelujeta, izjemno veliko prijateljstvo, če pa se to razvije v dober posel, nekateri pač ne znajo to zadržati kot dober posel, ne. Temveč se pojavijo neki interesi, ki so včasih nekoliko drugačni, morebiti celo čudni, in seveda potem prihaja do raznih nevšečnosti in to potem pride do razhajanj, ne. Zato mi včasih priporočamo in rečemo tako, če vidiš, da je nekdo dober, in če vidiš, da je nekdo kot oseba, da ima dobro znanje, ali pa tudi, če ga nima konec koncev, in da se splača investirati v tako osebo zaradi karakterja, ki ga ima, zaradi delovnih navad, ki jih ima, in zaradi, bomo rekli, dobre komunikacije, potem je to ena najboljših investicij, ki jih boš ti lahko naredila pri takšni osebi. In se ti splača takšno osebo zaposliti.
ker recimo jaz lahko opišem tudi primere, pa boš videla recimo, kaj se nam je zgodilo, že večkrat smo opazili to v praksi. Recimo smo prišli v določen salon, katerega je imela ena gospa recimo v najemu in ta gospa je imela je sodelovala samo z zunanjimi sodelavci, se pravi, ona ni ničesar delala, ta oseba ni ničesar počela v salonu, imela je samo salon v najemu in seveda ljudi, ki so upravljali določene storitve in to se je plačevalo, ona je dobila samo procente od tega, ne. Ampak kaj se je zgodilo? Zgodilo se je to, da en čas je to laufalo, zgledalo je, tako bom rekel, zelo v redu, ne, samo denarja ni bilo nobenega. Zato, ker tiste procente, ki je ona dobila, oziroma odstotek, ki ga je ona dobila, je bil dokaj nizek in za ta odstotek je morala plačati najemnino prostora plus še izdelke oziroma material, ki se je potreboval za izvajanje storitev. In tukaj zadeva ni šla skupaj, ne. In normalno ni vzdržalo. Mi smo jih opozarjali na to, da to ne bo moglo vzdržati, ker je nemogoče, ne, ker dejansko ustvarja že od samega začetka izgubo. Če imaš dobre ljudi in če vidiš, da je možnost in da so osebe zaupljive in da rade delajo in da imajo dober karakter, kot sem predhodno omenil, je veliko bolje, da se odločiš za zaposlitev. Redno zaposlitev. Se pravi, da nimaš zunanjih sodelavcev. Zato, ker če imaš ti nekoga redno zaposlenega, res je, da imaš določene obveznosti do te osebe. Vendar je pa tudi to res, da tudi ta oseba ima določene obveznosti do delodajalca, ki jih določa pogodba na eni strani, na drugi strani pa predno nekoga zaposliš, imaš tudi recimo določen dogovor, ki ga lahko na nek način skleneš s to osebo, da ji prikažeš pravila, kakšna veljajo v tvojem salonu, in če ta pravila ustrezajo, se pol odločate naprej recimo za zaposlitev, ne. Tako da lahko imaš pa, kot sem predhodno omenil, če ti ne izvajaš določenih storitev in imaš zunanjega izvajalca za druge storitve, karkoli boš dobila, bo zate boljše, da ti kabina dela, kot da je prazna, ne. No, saj to, tudi ona je v bistvu sicer čisto v drugih vodah, no, ni v kozmetičnih, tako da to bi ona pač išče samo Kot dodatno dejavnost, ki bi jo kot opravljala. dodatno dejavnost, kjer je pač zaradi osebnih razlogov se je šla v to izobraževati, zdaj bi pač želela, da ne doma tega ne izvaja, ampak bi želela nek prostor Tako. intimen in pač ker tudi meni osebno enkrat na teden mi ne povzroča nekih Težav. da bi jo Mislim, težav, da bi Ja. imela nekoga vsako popoldne ali pa ne vem, kadar a ne, Tako, razumem. sem se pač odločila, da to ja, ker prej sem imela pa eno, ko je masirala, ne vem, ko sva se pa menjali urnike, tisto mi je bilo pa že preveč obremenjujoče, ker sem imela tudi jaz veliko dela in nisem mogla, je bilo to Seveda. dogovarjanje zelo obremenjujoče in potem ni šlo, je bilo to začasno sodelovanje, a ne. Tako, vendar tedaj si imela kabino, ki je bila zasedena in dejansko nisi mogla ti opravljati storitev, sedaj imaš pa Tako. ločeno kabino, ne, A, ki to je pa tudi fizično res, ja. povsem Sem ločena. pa že pozabila, ja. Ja, ne, in ona lahko dela nemoteno. Tako, to je pa tudi res, ja. To pa je res, Pomembno pa ja. je- Res pa se mogli pa dogovarjati. Tako. Vendar, dajva še eno stvar povedati pri tem, ne. Če se ti odločiš, da bi z njo sodelovala in seveda, Ja. če se ona tudi s tem strinja, potem prva stvar, ki jo morate obedve narediti, poleg tega, da se morata dogovoriti, kako bosta sodelovali, ker če ni sodelovanja med vama, potem
je škoda, ne, kaj ti lahko... Sodelovanje v smislu, da ona mene priporoča in jaz priporočam. Tako. To misliš, Tako. okej? Tako, to vrstnega sodelovanja, ne. Vendar, da bi to vrstno sodelovanje bilo učinkovito, je potrebno najprej pripraviti marketing, ki bo to, bomo rekli, nekako obogatil, ne. Se pravi, in notranji marketing, kar pomeni, da boš ti tvojim strankam dala določene kupone, ki imajo neko ugodnost, katero bodo stranke lahko izkoristile pri masaži, zato ker so tvoje stranke. Ja? Aha, okej, super. Okej. In podobno je v nasprotni smeri. Da boš ti dala kupone, se pravi, tvoji kolegici, ki bo ona dala svojim strankam, da bojo lahko pri tebi koristile recimo storitve, ki jih ona ne izvaja. In tako pomagate ena drugi. To je tako imenovan notranji marketing, ne? Preko notranjega marketinga lahko naredite izjemno veliko, vendar notranji marketing je dobro ali pa preko raznih brošur, ki jih lahko izdelaš, ne? Ti to lahko veliko pripomore, da lažje pritegnete stranke eni ali pa drugi. Ne glede na to, lahko se uporablja predvsem za njene storitve, ker še ni dovolj poznana, ne, se lahko uporablja tudi kakšne letake, recimo, plakate, recimo, ali pa take reči, ali pa, kot sem rekel, kupone, ne. To je zelo pomembno zaradi tega, ker tebi stranke že verjamejo. In če boš ti njim nekaj priporočala, se bodo veliko lažje odločili, kot če bi šle one na slepo, je res? Ja, to je res, ja. Ker so tvoje stalne stranke in ti svojim stalnim strankam ne boš priporočala nekaj, kar tako je, res? Temveč boš razmislila o tem in boš rekla, okej, glejte, jaz sem opazila pri vas to pa to pa to pa to, mi imamo od sedaj naprej možnost koristiti tudi to storitev, jaz bi vam toplo priporočala, ker bi vam to dejansko pripomoglo. In jaz bi vam priporočala, da greste do moje kolegice, ona bo najprej to preverila in potem se boste dogovorile naprej, ne. Tako da ta kupon, ki ga ti daš, ima več možnosti. Eno je, če gre nekdo direktno na storitev, da dobi določeno ugodnost. Druga opcija, bodisi v obliki kakšnega popusta, druga opcija je pa ta, da lahko izkoristijo ta kupon za brezplačni pregled pri osebi, ki izvaja druge storitve, ne. Vedno je dobro to narediti prej, ne, da se ne dela nekaj na pamet, ne. Se pravi, ti boš nekomu dala kupon, boš rekla, glej, greš lahko k moji kolegici, s tem kuponom ti bo ona naredila brezplačni pregled tvojega telesa in ti bo znala potem naprej svetovati, kaj in kako, ne. Tako da, se pravi, ta oblika tega notranjega marketinga je lahko zelo močna, ne. Zdaj pa lahko gremo tudi naprej, lahko greš potem tudi na zunanji marketing, recimo, da preko različnih objav, bodisi na Googlu predvsem in na socialnih omrežjih, pritegneš ljudi z eno storitvijo, katero boš ponudila po ugodnejši ceni, zato da pritegneš stranko na prvo storitev, da ima stranka razlog, da pride sploh bodisi do tebe ali do kolegice, in potem si to seveda izmenjujete. Enkrat, ko pride stranka do tebe v salon, potem je vse skupaj veliko lažje narediti, ne. In zato mi pravimo, da včasih digitalni marketing je lahko zelo drag, ker iščeš osebe, ki te manj poznajo ali pa te sploh ne poznajo, ne. In te osebe je včasih veliko težje pritegniti kot osebe, ki jih imaš ti že v salonu in jih poznaš. Se strinjaš s tem?
Ja, to No, pa. vidiš, in to so potem ta orodja, ki se lahko koristijo za to, da bi se te osebe pritegnilo na prvo storitev in potem se jih razvija naprej. Ne? Kako, da mi primer, recimo, to zdaj nisem dobro razumela. Recimo. Če recimo po ugodnejši ceni, a ne eno storitev. Tako, recimo ti objaviš, recimo preko socialnih omrežij ali pa preko Googla, da v salonu pripravljate neko novo storitev, ki je recimo masaža telesa, prav? In ta masaža, vkoliko je v nečem specializirana, hkrati tudi poveš pri tem povabilu, ko nekoga povabiš oziroma opisuješ, kaj je novega v vašem salonu, poveš tudi, v čem je ta masaža drugačna od ostalih in za katero ciljano skupino je najbolj primerna ta masaža. Zato, ker ti moraš čim bolj ciljati tam, kjer so ljudje pripravljeni priti na storitve in ne tam, kjer se gre preveč posplošeno in se igra, bomo rekli, bolj na srečo vse skupaj. Ja. No, in v tem primeru, recimo, ko ti to objaviš, lahko ponudiš recimo prvo storitev, ki je bodisi pregled ali pa recimo prva storitev, lahko je masaža z 30% popustom, vendar takrat, ko uporabljamo popuste, morajo biti strogo določeni termini. Ja? Ne, da se posluje redno s popusti, kot počnejo nekateri, zato nimajo nikoli denarja. Popusti so v bistvu pase, zdaj se več ali manj koristi bonuse, vendar je prednost popustov ta, da se jih koristi predvsem za termine, oziroma za obdobja, ki so jasno določena, bodisi v mesecih ali v dnevih. Se pravi, krajši kot je ta termin, ki ga ti daješ strankam kot neko možnost, višji je lahko odstotek popusta, recimo. Torej, bom še bolj podrobno pojasnil. Če bi bilo to, recimo, da imaš ti začetno akcijo, ker imaš novo storitev, ki traja samo 24 ur, bi lahko dala tudi 50% popust, ampak samo določen, samo 24 ur. Je samo 24 ur in nič več. Zdaj tisti, ki dobi. Če daš pa ti to na 15 dni ali pa na mesec dni, tukaj pa zgodba popolnoma drugačna. Tukaj pa boš dala največ 20 recimo procentov popusta ali pa manjše. Ja, pa kad smo glih pri temu, če sam lahko zmotim, a to ne zbiješ potem svojo prvotno ceno storitve, da bi jo s tem nekako vrednost njene storitve? Samo ti jo zbijaš z jasnim namenom. Zakaj? Zato, ker ti moraš potencialni stranki, da bi prišla k tebi, najprej nekaj dati. Ona mora nekaj dobiti za to, ona mora biti nagrajena za to, da bo prišla k tebi. Ona ne bo prišla kar tako. Ker je ti pozivaš preko različnih medijev, moraš njej nekaj dati. Zakaj? Zato, da ima ona razlog, da se aktivira. Ok. Ja, to je zelo dobro. To je tudi v praksi vidim, da če nimaš prav pogosto, da kdaj daš kakšen bonus, je zelo velik odziv. Ja. Se pravi, lahko, še enkrat poudarjam, lahko koristimo popuste, vendar morajo biti jasno določeni. Če imaš pa ti bonus, pa je zgodba popolnoma drugačna, samo to pride potem kasneje bolj upoštev kot na začetku. Prav? Ne smeš pa te popuste redno koristiti, to pa ne. Ne, to je zelo redko, to je. Samo za posebno. A pa lahko tudi v teh časih, recimo, ko imaš obdobje, ko veš, da bo manj, če že gledaš neko, se pravi, neko že veš, kako bo približno se leto odvijalo, da potem tudi nekako načrtuješ takrat, ko veš, da s tem lahko. Tako, recimo lahko to narediš,
Recimo, če mi lahko poveš, kateri meseci so pri tebi manj uspešni, če lahko tako rečem, oziroma je dela manj. Recimo septembra, Ok, pa mogoče januar ali pa Januar. februar. No? ok. No, zdaj pa poglejva tako. Mi smo zdaj meseca oktobra. Če ti želiš zapolniti mesec januar, boš Ja. mogla imeti zelo močen marketing v mesecu novembru. Se pravi, že zdaj je potrebno vse pripraviti za ta marketing. Zakaj? Zato, da bodo ljudje kupovali pri tebi lahko tudi v obliki daril določene kupone, recimo, ali pa določene izdelke, če želiš karkoli. In poleg tega lahko daš ti tem strankam tudi en brezplačen kupon, recimo za eno masažo oziroma za pregled telesa pred masažo. Ne? In napišeš v kuponu, da je unočljiv v mesecu januarju oziroma februarju. Okay? Zakaj se to počne? Ne zaradi tega, da ti kuponi, ker oni zakonsko veljajo veliko dlje, ne? Ampak je bolj gre za to, da stranke spodbudimo k temu, da vedo, da imajo v januarju priložnost to izkoristiti in se hitreje spomnijo, lažje se spomnijo na to. Ne? Lahko si pa ti tudi zavedeš, komu si kaj dala in ga potem ponovno pozoveš, da ne bi pozabil izkoristiti tega kupona januarja ali pa darilnega bona ali pa recimo tudi, če dobi kot darilo v nekem paketu v kombinaciji z nečim drugim, recimo, in tako naprej. Ne? Skratka, ampak to je sploh dobre nove storitve, tako mislim, oziroma tisto, ki želiš pač malo razširiti. Tako. Ne? Recimo, to je dobro. Zakaj? Zato, ker imeti moraš nenehno v mislih, da marketing, če želiš ga dobro narediti, ga moraš vsaj 2 meseca prej pripravljati. Ne? Začeti pripravljati. Tako to, ja. Zato, ker če greš delati zadnji trenutek marketing, eni pač počnejo tako, ne, da ko jim pade promet, začnejo iskati stranke. Ne. Izgrabi panika in potem začnejo delati marsikaj. Ali začnejo naenkrat veliko plačevati ljudi za to, da bi jim pomagali, recimo, bodisi z različnimi posti ali pa z objavami takšnimi in drugačnimi in tako naprej. Ali pa recimo se celo odločijo, ne vem, da dajo neko novost, recimo v tistem trenutku v salon, ker se bojijo, da so nekje ostali od zadaj, če lahko temu nekoliko karikirano rečem. Ne? In seveda to ni rešitev. Ne? Ti karkoli uvajaš novega, je najprej potrebno se vprašati, kako bomo mi naredili marketing, da takrat, ko bo začel ta salonček s to storitvijo obratovati, da bodo bile takoj stranke na razpolago. Tu se spomnim, da si vedno govoril, da je že preden imaš neko novo aparaturo ali karkoli, da je treba že na marketingu delati oziroma storitev. Tako, ne? Ker to pol ustvarja to donosnost. Ne? Predrago je iskati stranke, ko imaš ti že neko določeno storitev. Tam zakaj? Zato, ker ta oseba ti mora tebi plačati najemnino, pa mora zaslužiti tudi nekaj zase in tako naprej, mora plačati prispevke, davke, karkoli. Ampak, če nimaš od česa vzeti, ne moreš ničesar tudi narediti. Ne? In zato je potrebno prej se pripraviti, aktivirati, zato da imaš ljudi takrat, ko ta proces teče. Ne? In obe dve bosta si lahko bistveno povečale število strank, ker če bosta delale obe dve skupaj in obe dve načrtno, če bosta to počele, obe dve bosta lahko dobro delali. Ja, to je res. Ja. To se strinjam. Samo potem se res pojavi lahko tudi to, ne? Ena je bolj, recimo, kaj se zgodi takrat, recimo, če je ena bolj zainteresirana za to, druga pa manj, recimo, v primeru, a ne?
Ja, zato pa pravim, to je treba že na začetku definirati, kako bosta sodelovali, ne, če bosta. Ne. Ker če nekdo ne razume tega koncepta, ki sem ga prej razlagal, ga ne moreš ti prisiliti, da bo nekdo to počel, če tega ne razume. To moraš razumeti in če razumeš, potem pomeni, da greš zavestno v to, da boš nekaj naredil dobrega, ker hkrati, ko boš ti pomagala sebi, boš tudi njej in nasprotno. Ja, sam konc koncev, kako pa potem veš, kdo je komu zrihtal kakšno stranko, ne? Tudi to je potem, moraš res vedeti, katera oseba je na drugi strani oziroma kakšna je, ne? No, lej, ti ko dobiš stranko, če ti dobiš stranko z njene strani, ne, ti bo ona povedala, seveda, ne. To je ena stvar, ali pa bo prišla s kuponom, je druga stvar, ali pa z darilnim bonom, s čemerkoli, ne. Vendar to konec koncu niti ni pomembno, da ti veš ali ne, odkot je ona prišla, ne. Ti si dobila stranko, ampak po vsej verjetnosti ti bodo povedali, ja, meni je priporočala vaša kolegica, ne. Ja. A veš, ampak lej, več dela, kot bo ona imela s strankami, tudi ti boš več dobila, je tako? Tako, to res, ja. Se pravi, tebi se splača njej pomagati, ker več, ko bo ona delala, več boš ti dobila. Ja, ne, to definitivno. Saj jaz sem zato, da smo sodelujoči, oziroma to mi je pač pomembno. Ker pač konec koncev je to dobro za tvojo stranko, a ne, tudi Seveda, za vse, a ne, skupaj. Seveda. Veliko lažje je stranki prihajati na eno mesto, kot pa da gre na dva različna, ne. Kaj pa je to recimo za nek salon? Zdaj se mi je porodilo tudi vprašanje, in sicer, a ne, ker so ljudje recimo na začetku svoje poti in potem pridejo, ne? Ja, ljudje, pridejo, kateri, kozmetičarke? Ne, te kozmetičarke oziroma pač punce, ki izvajajo določeno storitev, na primer maserke, ampak potem, ko se pač nekako razširi njihovo, ko pridobijo dovolj strank, pa grejo drugam, ne? Ja, kaj pa to pomeni za izgled ali za zunanjost salona? Ja, seveda, nič dobrega, ne. Ja, mislim, za tisto osebo, ki gre stran, je to lahko dobro, ker je dobila za majhen denar veliko število strank, ne. Ja. Zato pa pravim, ne, če imaš ti salon, je veliko bolje je, če nekoga zaposliš, ker ti investiraš v njega in potem on dejansko dela zate, ne. Tukaj dela zase in je tudi potem vprašanje, koliko je pripravljen komu pomagati, ne, ker tukaj pač ljudje smo si drugačni, ne, in imamo drugačna mnenja, razmišljanja in tako naprej, ne, tako da tukaj je treba biti res previden, ne. V salonu, moje mnenje iz prakse je naslednje. Absolutno se veliko bolj izplača imeti osebo redno zaposleno. Zato, ker če imaš ti osebo redno zaposleno, jo ti gradiš, ji ustvarjaš, seveda tudi ona ti gre lahko stran. Ampak pomembno je pri tem to, da se zavedaš samo ene stvari, in to je, da dokler ta oseba dela pri tebi, dela zate. In tebi se splača, da ta oseba pridobi čim več znanja, zato ker boš ti od nje več dobila. To pomeni, da tebi se še kako izplača v tako osebo vložiti in ne gledati, koliko časa bo pri tebi. Zato, ker eni gledajo, rečejo, ja, jo bom jaz naučila, potem bo šla. Seveda, lahko se zgodi, se je dogajalo in se tudi bo dogajalo. Vendar dokler pri nekomu dela, je potreba poskrbeti, da bo imela ta oseba maksimalno znanje, ker več kot ga bo imela, več pridobiš od nje. Ona bo itak dobila izkušnje, ampak to se ne da odvzeti. Znanja se ne da iz glave odvzeti, ne? Ne gre. To je res, ja. Zato toliko poudarjamo in
bom rekli, svetujemo kozmetičarkam, da se pridejo izobraževati na tem poslovnem področju, da ne bi zapadli v te težave. Oziroma, tudi če zapadejo, da vedo, kako postopa že od samega začetka, da ne bi zabredle. Ker potem prihaja velikokrat, veš, ko prihaja do takšnih stvari, prihaja tudi do zamer. Zelo redki so primeri, recimo, da gre nekdo iz salona stran, pa da, bom rekel, ima željo, da bi se vrnil nazaj. Obstajajo. Ja. In imam tudi v svoji praksi takšne primere, ravno pri eni gospej, recimo v tujini sicer, ko je rekla, da je bila šokirana, ko je njena kozmetičarka se odločila, da gre stran. In ona je dobila drugo delavko, in ko je ona dobila drugo kozmetičarko, jo je tudi lepo vpeljala v delo in vse. In je začela ta kozmetičarka postavljati pogoje. Ja, zdaj pa jaz znam, zdaj bo pa tako, zdaj, če ne boš ti meni dala kot lastnica tega, pa tega, pa tega, pa tega, jaz ne bom delala. In potem je jasno rekla, lej, če ne želiš delati, greš lahko zdaj takoj domov. Jaz te ne oviram, če ti želiš, izvoli. No, je poklicala bivšo sodelavko, ona je bila vsa presrečna, da lahko pride nazaj. In kaj se je zgodilo? Ima še bistveno boljše rezultate, kot jih je imela takrat. Tudi taki primeri so, Vendar... Ja, izvoli. Zdaj se mi res poraja vprašanje, je res smiselno to. Jaz sem sicer zelo zagovornica in želim nekomu pomagati, da začne, že sploh ženske se mi zdi, da začnejo neko svojo pot, da sledijo svojemu notranjemu glasu oziroma želji. Samo pa ne vem, kako pa potem res to, da salon zgleda na ven, ima skozi nekaj novega, se ne. Lepo je biti dober, če se druga stran pravilno odziva. Če pa si ti dober in da se druga stran ne odziva po tvojih pričakovanjih, boš pa vso tisto dobroto, ki si jo dala, se bo prelevila v razočaranje. Kaj boš pa pol? Razumeš, potem ti bo še težje. In potem se zna zgoditi, da boš rekla enkrat, recimo, ne, zdaj pa ne bom nikoli več nobenemu pomagala ali pa zaposlila, ker me je preveč stalo. Ni to dobra rešitev. Vedno je treba pridobiti iz posameznega področja določeno znanje v maksimalni obliki, zaradi tega, da se kasneje ne znajdeš v težavah. Manj kot je znanja, več je možnosti, da boš zabredel v težave. Več kot imaš znanja in izkušenj, bodi si iz področja zaposlovanja, vodenja salona, se pravi organizacije dela, na področju prodaje, marketinga, vse te segmente vsakega posebej je potrebno poznati do te meje, da se lahko obvaruješ pred težavami in da lahko delegiraš druge ljudi, ki ti bodo pomagali pri razvoju tvojega salona, ker če ne jih niti delegirati ne moreš. Ja, seveda, to razumem, Veš, ne? Potem se je dobro vprašati, zastaviti vprašanje, kaj bom jaz v bistvu sploh s tem pridobila, oziroma moj salon. To ti bojo pokazali številke. To se boš usedla in si boš izračunala. Se pravi, če bo ta gospa imela, govorim na pamet, na mesec, na začetku, ne vem, 20 strank, potem jih bo imela 50, potem jih bo imela 100, potem si ti izračunaš, koliko boš od tega lahko imela, in koliko bodo njene storitve in boš videla, kaj boš ti iz tega lahko iztržila. Razumem, zdaj sem dobila nekako odgovor. Tako, in potem seveda, in ko boš to kalkulacijo si naredila, boš hitro videla, kje si. In potem, če je nekdo, recimo kot oseba, ki ima to strokovno znanje, ki ga ti potrebuješ, oziroma se potrebuje v salonu za določeno storitev,
se to lahko potem dobro izkoristi na način, seveda, če izpolnjuje ta oseba določene pogoje, da jo zaposliš, ne? Ampak ti pogoji morajo najprej temeljiti, kot sem predhodno povedal, ne samo na strokovnem znanju, predvsem na karakterju osebe, na delovnih navadah in na kulturi, ki jo ima, ne? Ker če eno od teh treh stvari manjka pri ljudeh, boš prej ali slej imela težave, ne ti, to ima vsakdo lahko težave. Zato, ker se porajajo težave čisto na drugih področjih, ki ti škodijo potem na strokovni plati, ne. Kaj ti pomaga, da imaš ti nekoga, recimo, ki je velik strokovnjak, je res pa ne zna komunicirati z ljudmi in ti boš poslala svoje stranke tam in če ne bodo našli skupnega jezika, boš še ti izgubila stranko lahko, ne. To definitivno ni v redu, Torej, vidiš, in zato je potrebno prepoznati najprej osebo, predno, se začne z delom, ker tudi tiste, ki so bile ali pa so že delale morebiti pri tebi v preteklosti, ne delajo več pri tebi, ker imajo neki razlog za to, je tako? Ali so šle na svoje, ali so odprle na svoje, pa so same zdaj, ali pa jim to ni prinašalo dovolj, kakorkoli že, ampak imajo neki razlog, ne. Zdaj pa katera od tvojih strank je verjetno šla tudi k njej, ne. Pa zdaj, ko pride recimo k tebi v salon, reče, joj, škoda, ki nimate več tiste storitve, ne. Vseh teh stvareh je treba razmisliti, ker če bi ti pa nekoga zaposlila, pa mora biti marketing, mora biti najava te storitve, ki je v tvojem salonu, marketinško zelo močno podprta, predno se začne delati. Pa že veliko prej, ne? Pa že veliko prej, seveda. Že veliko prej, Ne, saj to tukaj v tem primeru itak se ne gre za zaposliti, samo mene pač mogoče, ne vem, zakaj me v bistvu toliko poklicali, da bi pa vseeno, ko me je vprašala za sodelovanje, sem potem bila za to, ampak kljub temu pa vseeno moram še malo premisliti. Odločitev moraš vedno ti sprejeti, ne. Karkoli ti mi povemo, mi ne moremo, ti boš delala z njo, mi ne delamo z njo, ne. In ti si tista, ki se moraš o tem odločiti, ne. Več, ko jo boš spraševala, več, ko boš dobila informacij, več, kot boš se pogovarjala o tem, kaj bi lahko skupaj naredili, na kakšen način, dogovorita se, če sprejmeš, dajta se dogovoriti, da boste imeli enkrat na teden, vsaj pol ure sestanka skupaj, da vidita, kje sta, da preverita prejšnji teden, kaj je bilo, kako je bilo. Pa kljub temu, da je samo enkrat na teden, ne vem, če je smiselno. Je smiselno. Zelo, zelo smiselno. Če je samo enkrat na teden ona tam. Ne, govorim, enkrat na teden sestanek z njo moraš ti imeti. Razumem, tam kljub temu, da je samo enkrat na teden ona tam. Če je enkrat na teden, potem moraš ti vedeti, ti že vnaprej veš, da ne boš od nje imela koristi, ne. Ne bi bilo tebi boljše, če že nekomu daš ta prostor, recimo v najem, da si najdeš osebo, ki bo delala potem vsakodnevno tam, da je stalno tam. Ker če ti pride ona enkrat na teden, ti ne moreš dati nekoga noter, če ne veš, daj, kateri dan in kako bo. Ti boš imela bolj prazno kabino kot neko korist od nje. Je predraga. Delovni prostor, ki ne prinaša denarja in če ni rentabilen, je, kako bi rekel, nima smisla ga imati. Okej, no, saj se mi je tudi v tem trenutku oziroma prejšnjem, da ne vem, kaj bi sploh bil smisel tega, no, tako. Ker mi v salonih, mi imamo izračun jasen, koliko vsaka kabina, recimo, če ima več kabin, koliko vsaka kabina doprinaša. Če ne ustvarja prihodkov, je brez veze, da se, mislim, je samo strošek. Je samo strošek. In ti pa ne moreš biti dedek Mraz, ne? Ne, saj ni problem, si lahko, samo potem odpreš zavod, ne? Super, res je. Ne? Super, evo, saj smo prišli nekako do odgovora in do, v kakem primeru je super. se splača Me in veseli. kakšnem. Hvala lepa, res jasna za tvoje vprašanje.
Imaš morebiti kakšno priporočilo za naše kozmetičarke, bi jim rada kaj sporočila? Ja, jaz bi rada to to iz lastnih izkušenj lahko povem, da v bistvu sem začela nekako res praktično iz nič, ampak ker smo z Evgenom sva res že od začetka, preden ko so postavljala temelje, ko se je salon odprl, sva postavila pravilno, očitno, no, ker salon je vedno bolj se razvija in vedno več, mislim, je kar že dobro utečen, da sva dobre temelje postavila, cene, storitve, nivo salona, mislim, jaz sama sigurno tega znanja nisem imela in se je pač splačalo to investirati, no, in tudi, moram ti reči, tudi veliko, da te pokliče, mi pomagaš, tako da se mi zdi najina zgodba. Zato smo tukaj, ne? Zato smo tukaj in zato smo tudi ta SOS naredili za kozmetičarke, da jim lahko pomagamo, takrat, ko imajo neko težavo, da dobijo neko informacijo takoj, ne? Ja, tako da je. Tako. Da res hvala ti za tole. Hvala tebi, Jasna. Support. No, hvala lepa, jaz mislim, da se bomo v kratkem tudi videli. Bomo še kakšno rekli na to temo, ne? Tako, ja, nujno, tudi to, ja, pa še kakšno drugo moramo se dotakniti. Super, prav, v redu. Najlepša hvala. Srečno, lepo bodi. Hvala tudi tebi. Čau. Ja, živijo, čau.